Torej, lepo pozdravljeni v novi iz naše serije predstavitev Odsek zunaj knjižnice. Danes si bom pogledali orodje za navajanje in citiranje EndNote online. Pred samo predstavitvijo vas moram opozoriti, da se naša predstavitev snema, saj bi jo radi kasneje uporabili. Upam, da se s tem vsi strinjate. Poleg tega so za časa predstavitve utišani tudi vaši mikrofoni, ki bodo seveda po koncu predstavitve aktivirani, tako da bo tudi čas za vprašanja. Med samo predstavitvijo pa mi lahko vprašanja zastavljate za uporabo chat opcije. Torej, moje ime je Matic Bradač, v knjižnici skrbim za področje odprtega dostopa in serijskih publikacij. V teh časih pa lahko za vas uredim dostop do revij Financial Times in Economista. Dobrodošla so vsa vprašanja glede specializiranih podatkovnih zbirk za finance, management in pa podjetništvo. V repozitoriju Univerze v Ljubljani pa shranjujem tudi dela raziskovalcev Ekonomske fakultete, ki so potem vam študentom dostopno od doma. Pa če kar začnemo samo predstavitvijo, torej orodje EndNote online zagotavlja podjetje Clarivate Analytics. Samo orodje omogoča shranjevanje gradiva, pridobivanje referenc, urejanje teh referenc, preko dodatka Cite While You Write, pa vam omogoča tudi citiranje v Word dokumentov. Zdaj, samo orodje je brezplačno na voljo za vse študente Univerze v Ljubljani, je pa predtem potrebna registracija in vsaj enkratna prijava za omrežje ene izmed fakultet ali Narodne univerzitetne knjižnice. To vam zagotavlja, da licenco za EndNote dobite za 1 leto. Torej, tisti, ki ste EndNote uporabljali že pred tem izbruhom virusa, seveda sedaj z dostopom od doma ne boste imeli nikakršnih težav. Ostali boste pa morali žal počakati, da bo fakulteta spet odprta, preden se boste lahko seveda prijavili v EndNote na omrežju fakultete in potem EndNote 1 leto uporabljali od doma. Na tem mestu bi povedal, da obstaja tudi EndNote Desktop, za katerega pa na žalost tako na univerzi kot na fakulteti nimamo licence in je tudi za vas študente plačljiv. Pa če gremo kar si na hitro pogledamo glavne funkcionalnosti orodja EndNote online, torej v zavihku Collect lahko reference pridobivamo, v zavihku Organize jih organiziramo, v zavihku My Reference lahko reference pregledujemo ter jih urejamo. V zavihku Downloads pa si lahko prenesemo dodatek Cite While You Write, ki vam, kot sem že povedal, omogoča citiranje v Wordovem dokumentu. Pa če začnemo s prvo funkcionalnostjo, to je pridobivanje referenc. Reference lahko pridobivate na 2 načina. Prvi način je, da iščete po bibliografskih zbirkah knjižnic. Na žalost EndNote ne ponuja zbirk slovenskih knjižnic, tako da lahko iščete zgolj po tujih zbirkah. Torej, postopek je tak, da morate najprej izbrati želeno knjižnico, nato v tej knjižnici poiščete referenco za želeno gradivo, lahko seveda iščete po avtorjih, naslovih, ključnih besedah in tako dalje. Ko poiščete želeno referenco, si jo seveda lahko označite ter jo shranite med vaše reference. Druga in precej bolj uporabna možnost je pa uvoz referenc preko datoteke v RIS formatu. Pa si bomo zdaj najprej pogledali, kako to datoteko izvozimo iz podatkovnih zbirk, ki jih imamo na voljo v knjižnici. Torej, če začnemo z Dikolom, najprej seveda v vseh primerih poiščemo članek, za katerega želimo pridobiti referenco. Nato imamo v Dikolu na desni strani možnost izvozi, citat in potem to referenco izvozimo v RIS formatu iz Dikola. Isti postopek izvoza te datoteke je tudi v vseh ostalih EBSCO podatkovnih zbirkah. Pri Science Directu je nekoliko drugače. Tam imate možnost izvoza reference nad samim člankom v zavihku Share, nato pa izberete Export Citation to RIS. V Emeraldu imate možnost izvoza RIS datoteke pod citatom samega članka. V zbirki ProQuest Business Premium Collection morate nad samim člankom izbrati
All Options, ki vam ponudi dodatne opcije glede članka in potem tam poiščete možnost izvoza RIS datoteke na vaš osebni računalnik. V Sage boste, v podatkovni zbirki Sage boste to opcijo našli ob članku na levi strani. Spet boste morali izbrati format, potem pa boste tudi iz te podatkovne zbirke lahko prenesli RIS datoteko. V Valju je pa podobno kot v Science Directu, opcija za izvoz te datoteke je nad samim člankom. RIS datoteko si lahko prenesete tudi iz Cobis Plusa, vendar je tu postopek nekoliko bolj zapleten. Najprej se morate prijaviti v vaš Cobis profil preko portala Moja knjižnica. Nato morate v nastavitvah odkljukati možnost izvoz bibliografskega gradiva v formatu RIS. In potem sem vam bo nad vašim izbranim gradivom ponudila možnost izvoza gradiva, izvoza reference v RIS formatu. S tem, ko ste izvozili reference iz naših podatkovnih zbirk, ste opravili zgolj pol naloge. Seveda morate zdaj te reference uvoziti nazaj v EndNote. To storite na podstrani Import References. Torej, najprej izberete želeno RIS datoteko, ki jo želite uvoziti v EndNote. Nato pod Import Options izberete refman RIS. Na ta način boste omogočili, da se bo ta referenca prenesla v EndNote Online. Potem pa morate izbrati zgolj še mapo, v katero želite pravkar uvoženo referenco shraniti. Ko ste enkrat reference uredili, jih seveda lahko organizirate po skupinah. Skupine ustvarite na podskupini Manage My Groups. Enostavno izberete opcijo ustanavljanje nove grupe. V zaviku Organize imate tudi možnost iskanja duplikatov. Ti se lahko zelo hitro pojavijo, kadar imate opravka z zelo veliko referencami. Lahko se zgodi, da posamezne reference dvakrat prenesete v sam EndNote, zato jo lahko s tem orodjem hitro poiščete in nato tudi izbrišete. Zdaj, kako posamezne reference razvrščamo v skupine, to je zelo enostavno. V zaviku My References izberemo željene reference, nato izberemo Add to Group, izberemo tisto skupino, kamor seveda želimo te reference prenesti in že se nam te reference pojavijo v naši novo ustvarjeni skupini. Reference lahko v EndNote tudi urejamo. Posamezno referenco lahko odpremo, pregledamo bibliografske podatke, ki jo sestavljajo, in v primeru, da odkrijemo napake, lahko te bibliografske podatke tudi spreminjamo. V polju, kjer je napaka, naredimo dvoklik in potem se nam že pojavi možnost, da lahko začnemo te bibliografske podatke popravljati. Zdaj bom predstavljal pa še eno možnost, ki je zelo uporabna v EndNotu, to pa je shranjevanje polnih besedil člankov. Torej, ko izvozite referenco iz ene izmed naših podatkovnih zbirk, lahko skupaj s to referenco seveda izvozite tudi polno besedilo članka v PDF obliki. Ta članek nato pripnete referenci z opcijo Attach Files, in na ta način ste si zagotovili trajen dostop do PDF polnega besedila članka. Zdaj pa, če gremo kar k navajanju virov v Wordu. Torej, preden začnete navajati vire, si morate prenesti dodatek Cite While You Write s spletne strani EndNota. V primeru, da imate Windowse, seveda morate prenesti dodatek za Windowse. V primeru, da uporabljate Apple računalnik, pa si morate prenesti dodatek za Macintosh operacijski sistem. Preden se lotite samega citiranja v Wordu, si morate še izbrati biografski stil, v katerem želite citirati. Na fakulteti se uporablja biografski stil APA6. Seveda pa lahko tukaj med primerno date tudi ostale citatne stile,
ki jih potrebujete. Če ste si v EndNote uspešno naložili dodatek Site Value Right, se vam bom tam pojavil nov zavihek EndNote. Preden ga začnete uporabljati, se morate ponovno prijaviti. Prijavite se z istimi prijavnimi podatki, kot ste se prijavili v EndNote. Na ta način se bo Word povezal z vašim EndNoteom na spletu. Zdaj pa kako citiramo. Torej najprej izberemo citatni stil. Kot sem že prej povedal, lahko izbiramo zgolj med citatnimi stili, ki smo jih prej dodali med priljubljene. Nato gremo na opcijo Vstavi citat. Poiščemo eno izmed referenc, ki smo si jo prej prenesli v program EndNote. In že nam je EndNote generiral citat v stilu, ki smo si ga predhodno izbrali. EndNote citira tako med besedilom, kot vedno tudi poln citat na koncu besedila. Torej, ob tej priložnosti bi vas povabil še na naša nadaljnja izobraževanja, ki jih bomo izvedli ta teden. Jutri bo na sporedu izobraževanje podatkovne zbirke za študente finančne in računovodske smeri ter predstavitev podatkovne zbirke Icon, ki jo bodo izvedli predstavniki te podatkovne zbirke. V petek pa bo na voljo še predstavitev podatkovnih virov Evropske unije ter tematski vodič makroekonomika. Zdaj to bi bilo z moje strani vse in gremo lahko na vprašanje.